Za jedrni namaz ali jedrno pašteto potrebujemo jetrca, po vaši izbiri večjo čebulo, rožmarin, žajbelj in timijan, pol kozarca ali 70 gramov belega sladkega vina, 150 gramov kokošje juhice ali vode, 5 inčunov, 40 gramov masla, potrebujemo 40 gramov kapr, žlica gorčice in žlica inčunove omake, če jo imate. In seveda dobro olivno olje. Najprej narežemo čebulo. Čebulo narežemo na lunice. V ponev vlijemo olivno olje. Dodamo čebulo. Takoj tudi zelišča, timjan, rožmarin in žajbelj. Damo na ogen. Še malo. Jedrca narežemo na debelejše kose. Takole. In ko čebula postekleni, jih dodamo v ponev. Premešamo. Po 5 minutah kuhanja dodamo sladko belo vino. Pustimo, da izhlapi. Ko se je vino posušilo, dodamo inčune. In kapre. Premešamo. Dodamo še kokošjo juhico ali vodo. Sedaj lahko dvignemo ogenj in kuhamo še 10 minut. Kuhamo dalje. Oduzamemo vsa zelišča. Dodamo še žlico gorčice. In žlico inčunove omake, če jo imate. Mešamo. Preverimo, če je dovolj slano. Zadnje dodamo še maslo. Ko se maslo stopi, odstavimo iz ognja. Takole. Pustimo, da se malo ohladi. Okus je odličen. Pripravimo kruhke in jih damo v pečico. Divja jedrna pašteta. Po želji lahko samo še kanček dobrega olivnega olja in predjed je narejena. Da poskusimo. Zelo dobro.
enek jedrc damo v mikser. Tem jedrcem dodamo še žlico sladke smetane. Če želimo gladko pašteto, dodamo pomalo smetane, da bo lažje mlelo. Še zadnjič. Takole. Tako, damo v zamrzovalnik. Stopimo 10 gramov masla in ga razmažemo po jedrnem svaljku. Tako bo dobil videz foie gras.